Šolsko leto se izteka in z njim tudi šesta sezona oddaje Šola, da se ti zrola. Za konec smo prihranili tretjo osnovno šolo Slovenj Gradec. V teh letih ste učence in učitelje te šole gotovo že dobro spoznali. Srčni, prijazni, neposredni in iskreni so. Obiskali smo jih dvakrat, in sicer enkrat na športnem dogodku in enkrat v službi. Kakšni boste videli, če boste ostali z nami. Zdaj pa najprej k tekmovanju. Na stadionu pri drugi osnovni šoli Slovenj Gradec so se pred nekaj dnevi zbrali učenci šol s prilagojenim programom na državnem tekmovanju v atletiki. Danes se je tukaj zbralo čez 200 otrok, prihajajo pa iz celotne Slovenije, iz vseh 8 področij, skupaj 35 šol. V katerih panogah se bodo pomerili? Danes se bodo pomerili v tekih, in sicer tek na 60, tek na 1000 in pa tek na 300 metrov, potem v metu vorteksa, skok v višino, daljino in pa seveda še paradna disciplina atletike, štafeta. Imamo Korošci tudi kakšne predstavnike na tem tekmovanju? Seveda, imamo predstavnike z Mute, iz Raven in pa tudi iz naše osnovne šole. Imamo Tadeja, ki bo tekel na 1000 metrov. Kako se pravzaprav otroci pripravljajo na to tekmovanje? Vso leto, kako jih izberete? Tekmovalci se izberajo po področnih tekmovanjih, in sicer na državne tekme se lahko uvrstijo samo tekmovalci, ki so bili prvi trije na področnih tekmah iz vseh 8 področij. Tekmovalci so na prizorišče prihajali, kot se spodobi. Sledila je uradna otvoritev tekmovanja. Spoštovani gledalci in gledalke, vsi udeleženci, prisluhnimo himni. Dragi tekmovalke, dragi tekmovalci, spoštovani mentori in vsi prisotni gostje. Veseli smo, da se današnje 51. državno atletsko tekmovanje odvija v Slovenj Gradcu. Veselimo se druženje z vami in predvsem vam želimo veliko športnih uspehov. Hvala. Hvala gospe ravnateljici za pozdravne besede. Z nami je tudi župan občine Slovenj Gradec, gospod Tilen Kugler, ki ga vabim k besedi. Lepo pozdravljene športnice, športniki, mentori in pa prisrčno dobrodošli na Koroškem v Slovenj Gradcu. Vesel sem, da se je vas zbralo tako veliko število ravno tu pri nas na Koroškem v Slovenj Gradcu, na tem, lahko rečem, prečudovitem stadionu. Najprej vam naj čestitam, da ste se tako dobro odrezali, prišli do finala in da boste danes tu se potegovali za kolajne. Jaz vam želim čim boljše rezultate, čim boljše uspehe. Naj poteka današnje tekmovanje v športnem duhu, v fair playu. Vsem še enkrat čestitke, prijetno počutje pri nas na Koroškem in pa povabljeni tudi kdaj drugič k nam v to prelepo deželo. Tako da, uspešno tekmovanje in pa vse dobro, pa lepo vrnitev tudi nazaj v vaš kraj. Hvala lepa. Hvala gospodu županu. Za zabavo pa bo danes poskrbela, pevci pevskega zbora tretje osnovne šole Slovenj Gradec.
hvala zboru za prisrčni pesmi. Nadaljujemo pa s programom. Fair playa se lahko naučimo. Z izpostavljanjem pozitivnih vrednot v športu lahko pokažemo, da so poštenost in spoštovanje do vseh sodelujočih del zmagovalne taktike. Prav tako kot tudi trud ter zabava in veselje ob tem. Lepo je zmagati, še lepše je sodelovati, najlepše je igro zljubiti. Šport je lep, če tako želimo udeleženci v športu. Fair playevo prisego bodo danes izrekli predstavniki tekmovalcev, trenerjev, sodnikov in organizatorja. Najprej vabim besedi predstavnika športnikov Tadej Pogorel. Tudi če si želimo, ne moremo vedno zmagati, lahko pa tekmujemo po svojih najboljših močeh. Naše geslo pri tem je fair play vedno vodi naprej. Hvala Tadeju. Sedaj pa prisega trenerjev in pedagogov predstavnika Janja Gašper v njihovem imenu. V šolskem športu sta zmaga in način, kako jo doseči, enakovredna. Zato bomo tekme vodili v duhu poštenega boja za ugled našega športa in v ponos mladih športnikov. Hvala. Zdaj pa prisegi sodnikov vabim Mojco Vrhovnik. Največja dolžnost sodnikov je, da poskrbimo za pravičnost tekmovanja. Po svojih najboljših močeh bomo igrali svojo vlogo, pri tem pa si želimo vašo pomoč, sodelovanje in strpnost pri spornih trenutkih. Hvala, Mojci. Zdaj pa v imenu organizatorja prisega Ingrid Močnik. Zavedamo se, da so šolska športna tekmovanja pomembna stopnja v razvoju mladih športnikov. Zato postavljamo v ospredje spoštovanje med vsemi udeleženci, spodbujamo zdravo tekmovalnost, prijateljstvo in pozitivno vzdušje na tribunah. Gospe ravnateljici, s tem smo končali z svečanimi prisegami, sedaj pa prisluhnimo himni Fair playa v priredbi našega znanega koroškega izvajalca Luke Perneka. Vse preveč, preveč je hudo, bije živ, odnele med ljudmi. Žalostno je, da se razprtije širijo nose strani. Nekateri polni so čvelšije in zasiljenje ma. Pa počnejo razne svinerije za veljavo in denar. A fair play, fair play, ne pozabi na fair play. Ko nekdo te vpraša, bo, čuj, za koga ti navijaš? Reci za fair play, fair play, jaz sam imam za fair play. Če vsakdo volejo tako, na našem svetu lepše bo. Nič narobe, nič je kdo navija za ljudi, ki jih pozna. In med tem, ko tekma se odvija, si pošteno duška da. A zelo narobe je, če histerija zdravo pamet zamegli. In se navijaška euforija v sovraštvo spremeni. Fair play, fair play, ne pozabi na fair play. Ko nekdo to vprašal bo, čuj, za koga ti navijaš? Reci za fair play, fair play. Če se bo vodilo tako, na našem svetu lepše bo. Slej ko prej, se igre se končajo in ljudi odidejo. Divi pač, time outa ne poznajo, vedno le naprej gredo. Rezultat na koncu, ni več važen, štele nekaj dela vsi. V igri smrti vsakdo je poražen, svet pa se naprej vrti. Fair play, fair play. Za koga ti navijaš? Reci za fair play, fair play. Jaz navijam za fair play. Če se bo vodilo tako,
na nas je svet lepše bo. Fair play, fair play, fair play, fair play, fair play, fair play, fair play. Na nas je svet lepše bo, če vse nam volejo tako. Na nas je svet lepše bo. Hvala Luki za spodbudno fair play himno. Sedaj pa nadaljujemo, sicer z slovesno otvoritvijo, današnje tekmovanje 51. državno prvenstvo atletiki za osnovne šole s prilagojenim programom. Odprl predstavnik Zavoda za šport Republike Slovenije Planica, gospod Boštjan Pintar. V imenu Zavoda za šport Republike Slovenije Planica vse lepo pozdravljam. Zahvaljujem se 3. osnovni šoli Slovenj Gradec, atletskemu klubu Slovenj Gradec, športnim pedagogom in dijakom za organizacijo in izvedbo tega tekmovanja. Tekmovalke, tekmovalci, čestitam vam za uvrstitev v finale državnega tekmovanja, ki ne je res potekal fair play vzdušju. In seveda srečno vsem. Gospodu Boštjanu. Tekmovanje pa se bo pričelo, torej že z nekaj trenutkov. Ko se bojo zaslišali prvi streli štartnih pištol, prosim vse ekipe, da ob zvoki glasbe sledite zastavi fairplaya in zapustite tekmovališče. Hvala. Torej, tekmovalne ekipe zapuščajo tekmovališče. Vse je pa že pripravljeno, torej tudi za tekmovalni del, ki se bo začnel čez 10 minut. In sicer ob 10 minut 60 metrov učenci kvalifikacije. Višina učenci in daljina učenke. Torej, zapuščajo pa tudi skupini za primorsko, pomorsko področje. Pričelo se je tekmovanje v več disciplinah. Poglejmo nekaj utrinkov. Med navijači smo srečali učitelja Vojka in skupino njegovih učencev, ki so letos spet zmagali na tekmovanju S-Faktor. S-Faktor se je začel kot šolska prireditev talentov dveh angleških ustanov za učence s posebnimi potrebami in v 10 letih prerasel v dogodek, ki pritegne več kot 1000 gledalcev in na katerem z roko v roki sodelujejo prostovoljci, profesionalci, otroci s posebnimi potrebami in njihovi vrstniki iz okoliških šol. Kot del šova talentov se odvija tudi predstavitev glasbenih video. Tako lahko v prireditev vključijo prav vse otroke, tudi tiste, ki na odru ne morejo sodelovati ali ne želijo nastopati. Ob 10-letnici S-Faktorja so prireditev razširili v mednarodno, za zdaj samo v kategoriji glasbenih video. Želja organizatorjev pa je, da bi se ideja S-Faktorja s vključevanjem oseb s posebnimi potrebami, nastopanjem, glasbo in videom razširila na vse države v Evropi. S-Faktor že nekaj let poteka tudi v Sloveniji in prav učenci in učitelji 3. osnovne šole Slovenj Gradec so tisti, ki so do sedaj vedno zmagali. Tudi letos. S pesmijo in videom Sonce za vse, Sun for All so osvojili absolutno prvo mesto v mednarodni kategoriji. V pesmi
Sonce predstavlja različne, a zelo pomembne simbole, ki naj bi jih v teh prispodobah bili deležni prav vsi ljudje sveta. Zgodba pesmi in videa se začne z elementom pravljice, ki jo pripoveduje ena izmed učenk. Pravljica opisuje bogatega in nečimrnega vladarja, ki pa kljub izrednim materialnim bogatstvom v svoji deželi nima sonca. Zato ga njegov čarodej posvari, da bo pričaral sonce le, ko bo poskrbel za revne in lačne ljudi, do takrat pa bo vladal v temi. Ko vladar uvidi svojo zmoto, naroči čarodejo naj pričara sonce, mavrico in blagostanje za vse ljudi, otrokom pa iskrice v očeh in širok nasmeh. Po srednjem delu pesmi se s petjem, repanjem in nadomestno komunikacijo prepleta otroška razigranost, ki so jo z idejami sooblikovali učenci 3. osnovne šole Slovengradec. Ker naj bi je bili deležni vsi otroci sveta, jih v pesmi vabijo, da postanejo njihovi prijatelji in z njimi skupaj zapojejo in se igrajo. Skozi otroško domišljijo pa se spet zatečejo v svet pravljic in čarodeja prosijo, da vsem pričara takšen pravličen svet. Pesem ima globje sporočilo, njen nauk pa se prepleta skozi celotno zgodbo. Ta nas opozarja, da zgolj materialno bogatstvo ne osrečuje. Zato se moramo zavzemati za odpravljanje revščine, za sprejemanje drugačnosti ter najvišje vrednote, kot so ljubezen, otrokove oziroma človekove pravice, svoboda in mir. Zato se beseda sonce v pesmi pojavi kar v 10 različnih jezikih. Še najbolj srečni pa bi bili, če bi se ta pesem in zgodba dotaknila vseh resničnih vladarjev današnjega sveta, saj bi lahko pripomogli k uresničitvi želja učencev in k boljšemu svetu. V ustvarjanje videa so bili vključeni prav vsi učenci, ki so pod mentorstvom učiteljev peli, repali, igrali na glasbila, si sami poslikali majice, izdelovali likovne in tehnične izdelke za scenografijo videa, se dramsko ali kako drugače izražali. V sodelovanju so povabili tudi 11 učencev 1. osnovne šole Slovengradec. Audio posnetki so nastali izključno v improviziranem studiu na 3. osnovni šoli Slovengradec, video pa v šoli in bližnji okolici. Učitelj Vojko je velik glasbenik in velik človek. Z izjemno energijo in ljubeznijo ustvarja skupaj s svojimi učenci in se z njimi veseli uspehov. O nastajanju pesmi in videa je takole povedal. Ja, včasih pride kak tak trenutek, ko ne gre, a ne, ko se ustavi. Učenci niso profesionalni igralci, niti pevci in tako naprej. In ponavadi taki popčki, kot jim jaz rečem, pomagajo, da potem gre naprej stvar. Enkrat mi je ta Luka je videl, da ne gre, pa rekel, a bo, se rekel. Pa že bo, je rekel, no vidiš. Ta možakarček, tale Florian, je pa še večji car, on je pa, šele ko smo snemali, enkrat, to imamo posnete, bomo to dali v kader, ne, bomo dali, smo snemali s telefonom, kako smo snemali, samo ta audio del, se pravi, glasa, ne, in potem sem se rekel, no nekaj bo že od tega, preko hvala, koma čakam, da bomo zmagali. A ti si to vedel? Ja, vem, ja. To so taki naši prijatelji, ko dajo moč za naprej, pa tudi ideje. Sej pravzaprav, tudi jaz sem jih vedno spraševal, kaj vi delate po leti? Zato je nastalo, da ste v sončnih dneh pijem limonado, ližem sladoled, grem na pomenado, kopam se bolj. To so vse njihove ideje, ki so pač skane v besedilo in tak da. Da so tudi oni neki soavtori izravljali. Vojko, tak projekt speljati z učenci na 3. osnovni šoli je velik dosežek. Koliko časa ste torej vadili? Koliko ur in truda je v tem? Ur ne moram povedati, ker je to bilo od še popoldan, še po noči, kar se mene tiče v šoli. Pač kolikor je čas dopuščal, nekje od februarja smo to začeli vaditi. Ker temu smo zvedeli šele proti koncu lanskega leta, se pravi decembra nekje, potem je bilo treba še napisati besedilo o glasbo. Seveda, dokler ni čisto jasno, kako bo, jaz tega ne dajem naprej, ker potem se on, zelo težko se priučijo nekaj novega. Ne? Vedno moš paziti, da ni neke napake, zato ko sem bil siguren, kako bo ta tekst, kako bo glasba, potem smo začeli vaditi, potem je pač to dolgotrajen proces, potem samo snemanje. Glasbe, ne?
v takem improviziranem studiju, en mikrofon, slušalke, malo nekaj za toliko, da ni ta prostor, ne, da malo pokrijemo. In pa vaja, trdo delo, tudi zato, da enkrat rečejo, recimo ta dva Le Soleil, včasih gre tudi uro, včasih celo več, potem pa seveda še video, kadri, pa da to vse skupaj paše, tako kot je potrebno to. Seveda so to pomagali in ostali učitelji, recimo na tem tonskem delu je bil snemalec Luka Pernek, potem nekaj sem sam delal. Pomagal nam je Drago Brumen za celo zadnjo sliko, potem vzema za to zvočno zadevo, audio, pri videu pa nekaj osnovnih zadev, tiste, ki so posnete v šoli, smo snemali kar, sem snemal kar s fotoaparatu, potem pa nam je pomagal, zelo veliko pomagal vaš kamerman, ne, Mitja Vernik, in pa seveda potem to lepo zapakiral ta končni video, tako da smo zelo veseli, da nam je tudi letos uspelo to narediti. Iskrene čestitke, Vojko, za vaše delo, vaših kolegov seveda in pa ekipe, ki je resnično izjemna. Da pravi cari, ne? Pravi frajeri ste. Hvala. Dodaja, da je tak projekt za njihove učence podobno kot snemanje celovečernega filma za igralce. Težko si namreč predstavljamo, koliko truda in energije je potrebno za to, da nastane video, kot ga bomo videli. Še prej pa nekaj spominov na snemanje spota. Leon, kakšno vlogo si imel ti v video spotu? Da sem bil vladar. In kako si bil oblečen, malo mi opiši. Oblečen sem bil, da sem imel obleko od vladarja, imel sem pa krono. Povej mi še to, kako je bilo na snemanju spota? Ste veliko krat ponavljali, si bil že utrujen kaj? Ne, snemali smo tako, da smo najprej s slušalkami, potem smo z mikrofoni, pa smo igrali na inštrumente, odrepali, pa smo peli. In potem, ko ste snemali video, ko so vas s kamerami snemali, ja, ste uživali? Ja, res smo uživali. Pesem ni bila samo v enem jeziku, v več jezikih je bila. V koliko jezikih ste prepevali? Angleški. A mi še znaš recimo kakšen refren za pet? Ja. Daj recimo. Pričare sonce nam in Maurico, da vsem na svetu bolje bo, prižgi otrokom iskrice v očih in širok nasmeh. Bravo. Luka, te pa mi še ti povej, kako je potekalo snemanje, kako ste peli? Potekalo je taka kamera, ker smo mi, najprej smo prišli v šolo, zjutraj se imeli malce, pomali smo imeli, pa nekateri so imeli likovni, so imeli deveta in osma, so naredili, tako eno generače, pač so naredili čarno in so podali sladolede. Ta pesem je šla neko od sladoledov so lisali, pa nekaj smo bo s nog smo tekli po plaži in se po morju plavali. V pesmi ste tudi repali, peli v različnih jezikih. Ja. V katerem jeziku si ti prepeval? Francosko. A še znaš zdaj kaj? Esolej. Kaj to pomeni? Esolej, sonce. In torej vi ste čarali sonce v tem videospotu? Ja, smo, ja. Zoja, tudi ti si sodelovala v videospotu. Kaj si delala? Pela sem. Kakšno vlogo pa si igrala? Kaj si bila? Solistka. Ho, torej imaš lep glas. A bi nam pokazala, recimo, zapoj nam kak vers. Ha? Ja. Daj, tri, štiri, zdaj. Maria sunshine, the rainbow went for better wood with hand in hand. Bring the light in children's eyes, make them all white smile. Super, to pa poješ ti v nekem drugem jeziku, tega pa jaz nisem ravno razumela. Kateri jezik je to? Angleščina. Odlično. Kdo vas je pa vse to naučil? Učitelj. Kjer je učitelj? Vojko. Učitelj Vojko. Zoja, kje pa ste snemali vi to glasbo? Kje ste prepevali? A ste bili v kakšnem studiju? A ste v razredu? V razredu. V
Anita, ti si bila pa pripovedovalka zgodbe. Kakšna je vloga pripovedovalke? Kaj pripovedovalka počne? Da pripoveduje, kaj se je zgodilo. No in kaj si ti povedala? Da je živel vladar. Učenke bodo... Ko je imel denar. A je ta denar on potem razdelil med ljudi ali ga je bolj sam zase hotel imeti? Sam zase hotel imeti. In kaj se je potem zgodilo? Da je razdelil med ljudi. Kdo pa je za to poskrbel? Čarovnik. A boš nam še ti zapela kakšen vers? Živel je vladar. Imel je denar, Boga so brez konca, pa ni imel sonca, nego čarodej mu reče, poglej. Alen, kakšna je bila pa tvoja vloga v spotu? Moja vloga je bila, da sem kot muzikant igral na harmonko. Harmonko, da sem ljudi pel, pa tudi še repal. Odlično, a repanje ti tudi gre? Pa, tako dolgo ga nisem izjel, pa da mi kakaj dobro gre, ja. A bova poskusila? Ha? Bo šlo? Poskusiva. Okoli sonca se vrtimo, da lažje priživimo, na zemlji, živali, rastline in ljudje. Se malice igra, sonce in dežja, ne pa veš, vse ljudi sveta. Odlično, bravo, vredo si. Florian, kako se ti spominjaš tega snemanja, kak je bilo? Bilo je v ledu in sem pel, pa sem pa pomagali. Gresno, ne šole, ne, da je bilo super. Super. Florian, Vojko mi je povedal, da si ti bil prvi, ki je omenil, da boste zmagali. Ja. Kako si to lahko vedel? Ja, zato, ker vem pa vse o glasbi. Zato, ker veste vse o glasbi? Ja. Odlično. Vam je tudi fajn šlo, ko ste trenirali? Ja, smo. In kje ste imeli največ problemov? A vam je kaj delalo probleme? Ne. Vse je šlo gladko? Ja. Kakšna je bila tvoja vloga? Le solej. Tako da si tudi prepeval si? Ja. Pomagal sem za nalukaj, kaj tam nekaj. Kaj ja... super. Ti si imel pomembno vlogo v tem video spotu, a ne? Kaj si moral narediti? Zapet. Ja, pa začarat oziroma? Kaj si rekel, vladarju? Tako več ne bo šlo naprej. Tako več ne bo šlo naprej. In si potem začaral kaj? Sonce? Ja. Zapoješ en vers, recimo, če so že vsi ostali, pa daj še ti. Tako več ne bo šlo naprej, sploh nimaš dobrote, ljudje so sirote, plačni so in obobožani, ko napolniš jim lonče, pričarati sonce, dokler pa boš vladal v temi. Vidva carja, bila sta na podelitvi nagrade oziroma razglasitvi, da ste zmagali v Semiču. Kakšni so bili vaši občutki, ko so povedali, da je zmagala tretja osnovna šola Slovengradec? Ja, no, fajn je bilo zmagati, pa smo se prebili naprej, pa smo to prvo je glado. No, pa še ti povej. Ko smo mi prišli v Semič, smo najprej imeli razne igre, po ko bilo ura tam, koliko smo imeli en program, so nekateri so imeli program in kaj so nekaj morali, nekateri imeli zvorili peski zbor, pa v peski zbor smo imeli se še en podelitev, pa v podelitev smo začeli gledati vse videove od Avstra, od Avstra, pa srednje Avstra, pa še Bosna, pa Hrvaško, pa tudi smo vse pogledali, ampak so bili, oni bili drugi, tretji, pa četrti, mi smo pa bili pa prvi. Ko smo mislili,
mi se nismo vidjeli da smo prvi, pa su, pa oni nisu nam povjeli, mi prvi da vidio na nebe, kad smo, oni su za nas presuvali, mam im već rekao, mamo, čez tašnju rekao, bih rekao da mi kod prvaki smo ne mrzili u sve, jer smo smagali za to, kad smo mi pijelamo naprej, jer mi smo smagali, mi smo smagali, a mi to, spod kome čak da mogu, smo smagali, da hrani furzili, da smo bili cijeli impešni i bili smagi. Odlično, iskrene čestitke. Povej, boste se pripravljali tudi za naslednje leto? Ja, tudi bomo, ker smo tudi drugo leto, tudi imamo, ko bo veko, tudi kaj prvišlo, ker bomo se peli, pa še bomo to nizirali, še vas bomo celno poklicali, kaj posnjeno, pa ramo še več vsega, da ramo več videve in še več zmag. Že pred tekmovanjem je Florian vizionarsko izjavil. Pa je sakam, da bomo zmagali. Vse instrumentalne vložke, vključno z igranjem na harmoniko, tamburin, ksilofon in solistične pevske vloge, od pripovedovalke pravljice Vladarja Čarodeja in drugih, vse do angleškega pevskega dela učenke Zoje, ki po šolskem programu sploh še nima angleškega jezika, so izvedli izključno učenci 3. osnovne šole Slovenj Gradec. Njihov mentor je bil, kot smo že povedali, dr. Vojko Veršnik, ki je za video posnel tudi klavir in sintetizator, bas kitaro in programiral bobne, kitaro pa je odigral Luka Pernek. No, toliko torej o tej zmagovalni pesmi. Zdaj pa si končno poglejmo zmagovalni video S-Faktorja Sonce za vse. Sun for all. Čiro je vladar in lov je denar, Boga so brez konca, pa ni imel sonca, niko čarodej mu reče poglej, tako več ne bo šlo naprej. Sprav nimaš dobrote, ljudi so sirote, lašni so in obobožani, ponapolneš jim lače, pričarati sonče, dokaj pa boš vladal temi. Ko pomisli vladar, da neče denar čarodeju naroči. Da lažje preživimo, da zemlji, živali, rastline in ljudje, še malo je.
Čestitke vsem ustvarjalcem in malim čarovnikom, ki znajo v še tako siv dan prinesti sonce. Le tega so v obilici prinesli tudi neko dopoldne v sam center Slovengradca. V začetku junija so učenci doživeli posebno izkušnjo. Kar nekaj izmed njih se je preizkusilo v vlogi natakarja. Lastnik slovenjegraške kavarne David Šisernik jih je namreč povabil, da se mu za en dan pridružijo kot sodelavci in strežajo gostom. Živahno je bilo ta dan v trgu. Glasba, številni obiskovalci, veliko otrok, stojnice in omamen von po palačinkah. Opazili smo, da je v trgu kar veliko učencev, ne le tisti, ki so bili v službi. Ravnateljica nam je pojasnila, da so pripeljali vse otroke in pripravili zanje delavnice, na katerih se lahko predstavijo meščanom. Sicer pa je bila povabila Davida zelo vesela. Res je, popolnoma vsi smo danes prisotni. Pravzaprav je današnja prireditev ali pa te delavnice, ki jih prikazujemo, začetek enega projekta, ki si ga bi mi želeli upeljati, in sicer širšega vključevanja naših učencev in mladostnikov v lokalno skupnost, spoznavanje se z različnimi poklici. In moram reči, da mi že kar nekaj časa zelo dobro sodelujemo z gospodom Šisernikom, lastnikom mestne kavarne. Vedno nas poskuša nekako vključiti v aktivnosti, ki se dogajajo v mesto, in na njegovo pobudo, ker nekje je tudi zaznal to našo željo, ki tli v nas, da se bi resnično večkrat pokazali tudi v nekih aktivnostih naši učenci, nas je ob svetovnem dnevu Downovega sindroma prijazno povabil, da bi se poskusili v strežbi. Ampak bom rekla, mogoče malo smole v sami sreči, namreč ravno ta dan so pa bili naši učenci letošnjo leto izbrani za ogled poletov v Planici in žal nismo mogli tega realizirati ravno na svetovni dan Downovega sindroma. Ampak, ker je bil interes oboje stranski, smo se dogovorili, da bomo to varianto ponovili enkrat kasneje. Da pa ni šlo samo za strežbo kot tako, smo rekli, dajmo pokazati mogoče šolo kot celoto. Zato smo danes pripravili 4 delavnice, glede na različne težavnostne stopnje, primerne za naše otroke. Poskušali smo komponirati čim več zadev vezanih na kulinariko, tako da danes lahko poleg kavice postrežejo tudi kekse, ki smo jih pripravili z našim logotipom. Na eni izmed stojnic lahko posladkajo z palačinkami, mlajši otroci v udeležencih se malo poigrajo z našimi otroki, imamo poskrbljeno tudi za aktivnosti druge, izdelujejo kuharske kape in tako naprej. Kako so učenci sprejeli te aktivnosti? V ponedeljek ste že tukaj kelnarili in stregli gostom. Ja, pravzaprav smo ta današnji dan pristavili. Planiran je bil v ponedeljek, ampak nam je vreme malo zagodlo. Kljub temu pa so naši 4, kot ste rekli, kelnari vseeno šli in so kelnarili v sami kavarni. Bom rekla, izjemno navdušenje obojestransko. Tudi ostali ljudje, ki so prihajali v kavarno, so jih lepo sprijeli. Ta mogoče malenkostni strah z naše strani se razblino. Ni bilo potrebno streči samo vode, tako da so kar lahko postregli tudi kavico, sokove in druge stvari. Je bil pa res odziv obiskovalcev kavarne izjemno lep, kar nam je tudi v veliko veselje in ne nazadnje ponos. Kot je ravnateljica že omenila, so za ta dan pripravili več delavnic. Potekale so še družabne igre, izdelovali so kuharske kape, rožice, vaze, pekli palačinke, kot smo že videli. Juri namreč zelo dobro ve, kako se pripravi masa za palačinke. Jajce, moka, sladko, kisla
sol. Super, odlično. Meni dodajo sladko na dar. In potem jo namažete s čim? Nutello pa marmelado. A so dobre? Ja. No, da vidimo, kako že speko palačinko. David Šisernik je vesel sodelovanja. Ja, se v bistvu moram jaz se tudi njim zahvaliti, no, da so sploh pristopili k temu projektu. Zdaj vidimo, sam odziv je zelo, zelo pozitiven, teda v bistvu sem jaz ponos na njih zelo, no, ker so zelo pridni. No, fantje so povedali, da imajo super šefa in da si želijo, ko bojo veliki, biti kelneri in delati v kavarni. Ja, tudi jaz imam zelo super fante, sem zelo ponosen na njih. Sem tudi zelo ponosen, ker edini v mojem kadru me kliče, da sem šef. Tako da, sem tudi kar malo se zvišan ga počutim. Boste s tem projektom nadaljevali tudi v prihodnjih letih? Ja, vsekakor nek projekt v tej smeri verjetno bo, neko sodelovanje. Kako pa kaj, se moramo malo bolj temeljito pogovoriti, narediti neko schemo, nek načrt, pa vsekakor sem pripravljen sodelovati z njimi. Skratka, ta dva dneva ste zadovoljni tako vi kot učenci in gotovo tudi stranke. Ja, se mi zdi, smo, vsi smo zadovoljni, zelo. Med številnimi gosti je bil tudi župan mestne občine Slovenjgradec. Ravnateljica nam je povedala, da je vesela, da se novo izvoljeni župan redno udeležuje njihovih prireditev. Ja, seveda smo tudi jaz vesel vsakega njihovega povabila in res, kolikor je v moji možnosti časovni, se z veseljem udeležim, predvsem pa tudi danes, seveda tu ta lep dogodek, ki so ga naredili, predstavitev svoje dejavnosti, sploh pa, da se vključujejo v to družabno življenje v mestnem jedru, da pomagajo pri strežbi pijač, res bil nadušen, z veseljem popil kavo v njihovi družbi, seveda bi se pa zahvalil tudi našemu lokalnemu gostincu, ki je pristopil v ta skupen projekt in mislim, da so zelo na dobri poti. Tretja osnovna šola je sicer na lepi lokaciji, pa vendar le nekako vsi se strinjamo potrebna dolgoročno tudi kakšne obnove. Ali ima občina Slovenjgradec tukaj kakšne plane? Ja, absolutno in ravno na to temo smo se že usedli z našimi strokovnimi službami in pa tudi z ravnateljico ter predsednikom sveta zavoda tretje osnovne šole in si zadali nek načrt, da v letošnjem letu pridemo vse do idejne rešitve, kaj narediti v bližnji prihodnosti z to šolo in ravno danes no, sva tudi na to temo z ravnateljico spregovorila in lahko rečem, no, da ti usklajevalni sestanki pa pogovori že potekajo, teda verjamem, no, da bomo res v bližnji prihodnosti naredili tudi te optimalne pogoje za šolanje, tudi za te potrebe otrok, ki tam obiskujejo šolo. Tako, gotovo pa jih boste še večkrat povabili tudi k sodelovanju v najrazličnejše aktivnosti, ki se bodo dogajale znotraj mestne občine Slovenjgradec. Seveda, pri meni so vedno dobrodošli. Takole pa se je Luka zahvalil županu za obisk in takoj dobil povabilo nazaj. No, Luka, kako poteka tvoje delo? To je takšno delo, da moramo kenariti. Kenarjenje nam pomeni, da moramo z skupno šolo, moramo to moramo
da moramo pomagati drugim. In tudi kaj drugim smo tudi kot prijatelji, kot solce, kot drugi treba poštovati. Super, kakšno naročilo si zdaj dobil, kaj moraš nes k mizi? Na mizi imam nes kakšne dinar ali kakšne evre. Kaj pa so ti naročili, kavo? Kavo, velik kavo, pa črnim kavo. Bele kao pa same sokovi. Matej je bil nad delom tako navdušen, da se je odločil, da bo po poklicu kar natakar. Že v ponedeljek si pomagal kelnariti tukaj v kavarnici, a si bil kaj utrujen potem? Tudi, ja. Kaj pa ste vse delali? Mogli smo iz mize dopo spraviti, pa ljudim nosimo jesti pa... soke, pa denje čaj, pa kavo, pa kafe, pa kapučino, pa kekse, pa smo šli pa na kostilo. A si je težko zapomniti, kar ti vse naročijo pri eni mizi? Ni tak veliko. To se moš vejs pomisliti, si. Pa moš polje reči, da ima da mora dati dinar, pa tato polje mora, pa jih daš pa noto eno v kožarček, plašnični kožarc, pa noto ložeš, pa greš pa spet v venta, spraviti pa noto, pa nazaj. Je kar zahtevno to? Ja, zahtevno je pa tek, da ko začnejo, šefa mama tule glih, on je šef meni, jaz pa njegov sodelovec. A bi te to tako veselilo, da bi še kdaj prišel pomagati? Tudi bi veselo bilo. Super. Pa tudi bom postal kelner. Kelner bi postal, ja, odlično. Pa poklicu bom. Super. Maša, kako se vam zdi, ko vas je postregel naš Matej? Meni se zdi super, pa tudi zelo fajn se mi zdi, da se taki projekti odvijajo v svojem gradcu. Tako da pohvale Arsu, Davidu in tretji osnovni šoli. Hvala lepa. In kaj pravi Florian? Ja, da moram se pomagati, a pa ne se moram, a pa je to vse. A ti uspe, a si že kaj polil tudi? Ne, nisem nič polival. A so stranke zadovoljne? Ja, so, pa se moja mama je bila zelo vesela. Je bila ponosna na tebe. Ja, pa prije se babi, pa Carmen. Super. A kaj pa, ko boš velik, a si želiš mogoče biti tudi kelner tako kot Matej? Ja, bi ja, bil. Bi bil? Ja, pa tu bi delal cel dan. Tu pri Davidu bi delal cel dan? Ja. A je David fajn šef? Ja, je. Super. Je. Med gosti smo srečali še nekdanje strokovno sodelavko te šole. Jaz neizmerno vesela, da se je ta dogodek zgodil prav v Slovenj Gradcu. Kako se spominjate svojih let v službi? Jaz imam na moja delovna obdobje z otroki s posebnimi potrebami prekrasne spomine. Zmeraj trdim, da vedno dobiš več kot daš. Dejstvo je, da moraš biti človek za to, da moraš imeti srce, da tu ne gre, da improviziraš bistvo ali pa nekaj dokazuješ, kar nisi. Ne? Ali si, ali nisi. Ne? In otroci, to so otroci, ki čutijo. To so tisti, ki vejo po intuiciji, te prepoznajo in si njihov. Ne? Gremo še malo po stojnicah. Učenci so radi poklepetali z nami. Mark, povej mi, kaj ste danes tukaj delali? Izdelovali smo. Kaj si ti izdelal? Kapo. Kakšno kapo? Za kuharja. A jo imaš kje tu? Tam sem jo si shranil. A ti je všeč, ko takole pridete v Slovenj Gradcu, tule v trg, pa se srečate tudi z ostalimi? Ja. Kaj ti je najbolj všeč? Da se zabavamo. Ti je všeč, da danes sonce sije? Ja. Je toplo? Ja. Maša, kaj pa ti s prijatelji pri tej delavnici delaš? Družimo se. Družite se, pa še kaj? Prijatelji smo najboljši. Si pomagamo. Tudi vam venta.
ti imaš že fanta? Ja, poljubljena. Aha, je danes tukaj tudi? Ja. Kelner. A ti prinese kaj? Vodo. Ja. Vidim, da izrezuješ tudi nekaj. Ja, tudi. Kaj bote pa s temi rožicami, kaj bote delali? Bom dal darilo Floren, da ga imam rada. Aha. Tudi Nastja ven šole gre, mi tudi bo hudo. Gre Nastja ven šole. Kdo pa je Nastja? Moja najboljša prijateljica. A, ona gre zdaj, zdaj že toliko stara, da gre potem šolo drugo naprej? Na šik gre. A v službo? Ja, smo družile, smo se zmenile. Se bata pa telefonske, pa se bote ja. Slišale, a ne? Tudi Walterja pogrešam, najboljšega. Ja, njega se pa spomnim. Ja. A se kaj vidite še z Walterjem? Skajpo, na Skajpo. Vas lepo pozdravila. No, pozdravlja ga nazaj. Tudi bomo. Tudi imam rada prijatelja, se pa pogovarjamo, tudi kako temu se zmenimo. Tudi imam učiteljo najlej Simono. Hvala. Sem zvedela, da greš v službo? Res je. Kam pa? V Rovne. Kaj boš pa delala v službi? Ne vem. Ne veš. A ti je kaj žal, ko greš iz tretje osnovne šole? Malo. Koga boš najbolj pogrešala? Prijatelje. Prijateljice. Učitelje tudi. Ja. Katerega učitelja pa? Vse. Vse učitelje boš pogrešala. Boš jih še prišla kaj obiskat? Ja. No, super. Te pa, ti želim veliko uspeha v službi, pa da se bi fajn počutila. Hvala. Vidim, da si izdelal vazico, pa dve rožici. Za koga? Za mamo. Ampak dve rožici imaš. Ja. Za koga sta obe? No, za mamo Danico. No, pa zelo jasno. Zdaj boš pa malo povedal, zakaj imaš pa dve mamici ti. Ena je prava mamica, druga pa je mamica rejnica, ne? Ja. In ti je danes fajn, ko ste tukaj v Slovengradcu na tržnici? Ja. Kaj pa si že vse počel? Že obrisal rožice. Obrisal si jih pa izrezal, ne? Ja. Pa še to vazico. Kdo ti je pa pomagal vazico izdelati? Simona. Učiteljica Simona. Ja. Hvala. Srčni, ljubeznivi in neposredni so učenci tretje osnovne šole Slovengradec in ta dan so to pokazali številnim gostom. Čestitke tako Davidu kot učiteljem in učencem za izjemen projekt. Počitnice so pred vrati. Naj bodo čim lepše za vse. Učiteljice, učitelji, otroci in starši, odpočite si in naberite novih moči za nove podvige v novem šolskem letu. Čudovite spomine na šolsko leto, ki se izteka, pa shranite v čarobno skrinjo in jo v sivih dneh odprite. Vzemite ven katerega izmed njih in sonce bo znova posijalo.